Pozdravljeni, prijatelji Music Maxa. Moje ime je Dominik in če vas zanima rock and roll kitara, ki ne šteje veliko cvenka, potem je tale video za vas. Kitara, ki jo držim v rokah, ne rabi dobene dodatne predstavitve. V bistvu gre za Les Paul obliko kitare, modela Cort, reče se ji CR-300. In tako kot se za Les Paul spodobi, so izbrani lesi za to kitaro v bistvu mahagoni body, se pravi trup, in mahagoni vrat. Kot se za Les Paula spodobi, je tudi sprednja plošča Javor. Les, ki so ga pa uporabili na obiralki, pa se v bistvu imenuje Jatoba. Gre v bistvu za les, katerega sama pridelava in pa izdelava je dosti bolj ekološka, kot pa Rosewood, ki je ponavadi izbran na teh tipih kitar. Zvokovno pa je v istem rangeu. Kar se tiče ostalih komponent na kitari, gre za klasične komponente, kot so vintage stil na penjalcu, ki svojo nalogo opravljajo odlično, hkrati pa zgledajo zelo vintage, ter klasičen mostiček, ki ga najdemo na vseh tipih kitar. Dvakrat volume, dvakrat tone in pa seveda posebnost te kitare, da ima dva magneta znamke EMG, v bistvu gre za FAT 55 oziroma 55 model. Ker pa se za Les Paul kitaro spodobi, da zmore tudi malo bolj trše zvoke, bom tudi to demonstriral. Če vam je bila ta kitara všeč, bi jo radi sprobali ali pa vas zanima karkoli, jo lahko pogledate na naši spletni strani www.musicmax.si. Lahko nas pokličete, še bolje pa je, da nas obiščete in z veseljem vam bomo pomagali.